Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Hobotnica. Ta in pretekli teden je zaznamoval odstop predsednika vlade in s tem posledično tudi celotne vlade. Danes bo moj gost v studiu Janko Veber, ki je napovedal, da bo ponudil se ljudstvu za novega mandatarja v času do volitev. Gospod Janko Veber je dolgoletni politik, od tega, da je začel kot župan Kočevja, poslanec, predsednik državnega zbora, podpredsednik državnega zbora, minister za obrambo in danes podpredsednik socialnih demokratov, kar bo še posebej zanimivo. Danes pa nepovezan poslanec, kot se reče po poslovniku. Pozdravljen, gospod Veber. Lep pozdrav vsem državljankam in državljanom oziroma gledalkam in gledalcem in seveda tudi vam. Redko gostim v tej oddaji levičarje. Vi ste deklariran levičar. Težko bi rekel, da sem deklariran levičar. Jaz, ko sem prvič kandidiral za župana Kočevja, sem kandidiral iz enostavnega razloga, ker sem želel pomagati ljudem. In pomagati tudi kraju, ki je po osamosvojitvi prišel v zelo veliko gospodarsko krizo. Namreč od leta 91 do 93 se je v Kočevju zgodilo zelo veliko stečajev in praktično brezposelnost, ki je bila leta 90 tam nekje okrog 400 ljudi, je v dveh, treh letih narasla na 1800. In seveda, ko sem prevzel funkcijo župana, sem jo prevzel predvsem zaradi tega, da pomagam ljudem, pomagam gospodarstvu, pomagam pri razvoju Kočevja in takrat me pravzaprav niti ni zanimalo, kaj je levo, kaj je desno. Je pa res, da je prvi takrat prišel k meni predstavnik, takrat se je še Združene liste socialnih demokratov, če bi recimo takrat prišel kjer drug predstavnik stranke, bi se verjetno da enako odločil. Tako je na lokalnem nivoju, ampak po, rečemo, temu prepričanju, odnosu do kapitala, odnosu do dela in tako naprej, kam bi se postavili med ekstremno levico in desnico, kje se vidite? Vidim se med ljudmi, kajti v Sloveniji ima oblast ljudstvo po ustavi, tretji člen ustave, drugi odstavek zelo jasno govori, v Sloveniji ima oblast ljudstvo. Ni levih, ni desnih v ustavi zapisano in želim izvrševati to funkcijo. Seveda, ta oblast ljudstva se potem izvaja tako, da državljanke in državljani izvajajo neposredno to oblast in z volitvami. Ampak šele takrat nastopijo stranke, ki nimajo podlage v ustavi. To moram poudariti. To v redu. To ja. Vsi delamo za ljudi, predvsem vi politiki ste zgolj zaradi in sključno zaradi ljudi. Absolutno. Ampak greva recimo ekonomsko. Se zavzemate za zasebno lastnino, zasebni kapital ali za državno družbeno lastnino. Kje ste? To je recimo ena temeljih razlik med levico in desnico. Tako je. Zelo jasno moramo povedati. Naša ustava pozna samo zasebno lastnino. Državne lastnine ni. In te manipulacije, ki jih imamo v Sloveniji, v tem, da imamo državna podjetja, da imamo državna zemljišča, državne gozdove, državna lastnina, ta besedna zveza v ustavi ne obstaja. Torej, spoštujem ustavo, sem za zasebno lastnino in zasebno lastnino imamo vsak posameznik svojo in skupno zasebno lastnino. Tako da to je tisto, kar želim upozoriti v zadnjem obdobju, da prehod iz nekdanje družbene lastnine v državno lastnino ni bil izveden. In to je ta ključna napaka, zakaj se danes mnoga podjetja uničujejo, razprodajajo kot državna, kajti, če bi ta postopek bil speljan tako, kot je zapisano v ustavi. Da bi privatizirali? Ne, ni potrebno privatizirati, ker ustava pozna zasebno lastnino in moramo vedeti, da obstaja tudi skupna zasebna lastnina. Privatizacije sploh ni potrebno, ker smo vsi lastniki vseh teh podjetij, o katerih danes govorijo, da so državna, ni res, so zasebna. To je naša skupna zasebna lastnina. To je besedna igra, ne? Ne, ne. To so pojmi, ki so zelo... Skupna zasebna lastnina ali pa družbena lastnina, v čem je razlika? Zelo bistvena razlika. Pri družbeni imaš nekako občutek, mogoče češ, ne, ja, se to je pa od družbe, ni z imenom in priimkom to opredeljeno. Če pa govorimo o skupni zasebni, se pa točno ve.
Vsaka državljanka, vsak državljan ima ime, priimek in je znan lastnik. Torej gre za znane lastnike, skupne lastnine in ta je zaščitena, ne samo v ustavi, ker ščiti naša ustava, ščiti zasebno lastnino. Skupna zasebna lastnina je zelo jasno zaščitena tudi v deklaraciji o človekovih pravicah. 17. člen govori, vsakdo ima pravico do svoje, kdo upravlja za zasebne lastnine in do skupne zasebne lastnine. Kdo upravlja za skupno zasebno lastnino? Skupno zasebno lastnino upravljajo lahko podjetja, ki jim damo v najem to skupno zasebno lastnino. To so lahko obstoječa kdo podjetja. Kdo je dal najem? Ljudstvo. Ljudstvo se lahko odloči. Na podlagi volitev? Ne. Zato ne podrabiš volitev. Ti si, torej državljanke in državljani so lastniki ampak vsega. Kako, recimo, in daš zdaj, potem samo, samo da povem do konca. Kako dam jaz nekako pooblastim Boruta Jamnika, da upravlja z kadom? Prvič Boruta Jamnika odsvetujem na vsej črti. Ta gospod je krivec za to, da se razprodajajo številna podjetja in izčrpavajo številna podjetja. Borut Jamnik tukaj seveda kot tak sploh ne sme biti prisoten pri nobenih teh zadevah. Ne? Sicer pa to, kar je opredeljeno kot skupna zasebna lastnina, damo vsi skupaj v najem lahko uspešnemu podjetju, ki se ukvarja recimo, ne vem, tudi za energetiko, ki se ukvarja s telekomunikacijami, v najem jim damo. Gospod in pričakujemo. Reber, tukaj vas bom prekinul, se upravičujem. Vsi skupaj damo v najem. Na kak način? Kako se bo slišal moj glas? Zelo enostavno. Brez soglasja lastnika se tega ne sme prodati. Enega izmed milijona in pol. Referendum je potreben za to, če želiš prodati recimo Telekom ali pa zavarovalnico, je potreben referendum. Referendum je potreben za to. Zdaj pa, če damo to v upravljanje, potem pričakujemo donos. Vsi lastniki pričakujemo 8% donos. In ta donos mora priti tudi do vsakega državljana, vsake državljanke. Vsako stvar bomo dali na referendum? Ne vsako stvar. Opredelili se bomo, kaj je tisto, kar bi lahko bilo smiselno prodati, da bo bolje funkcioniralo. Vendar to je treba ljudem zelo jasno povedati. Kaj ti? Kaj se nam dogaja danes? Poglejte, ko smo se osamosvojili, je bil dolg na prebivalca $1,000. Danes je ta dolg na prebivalca $12,000. Kaj se je vmes zgodilo? Vlada Številna Boruta Pahorja. Ne. Tudi je bila vmes. Seveda je bila vmes. In Janše, in Drnovška, in Bajuka. Država se je najbolj zadolžila v času Boruta Pahorja. Ne gre za zadolževanje. Govorim o tem, za kakšen dolg gre in zakaj je nastal. Če ti odprodajaš svoja podjetja, potem premalo ustvarjaš. In ko premalo ustvarjaš, se seveda država zadolžuje. Torej, vsako prodano podjetje tujcu iz Slovenije pomeni, da smo za toliko siromašnejši in toliko manj sredstev je potem za varnost države, za šolstvo, za zdravstvo, za pokojnine, skratka za vse, kar potrebuješ, da normalno funkcioniraš. Torej, ta razlika v zadolžitvi na prebivalca je zaradi tega, ker smo enostavno preveč podjetij prodali v tujino, v davčne oaze. Davčne oaze seveda ne plačujejo, podjetje davčnih oaz ne plačujejo nam davkov. Oni odvajajo ven. Poglejte, novo kreditno banko Maribor. Podajajo v davčno oazo. Vložili smo noter milijardo. Rekli ste, ker državna podjetja premalo ustvarijo, ni morda problem v tem, da preveč potrošimo. Današnja potrošnja je milijardo večja kot leta 2008. Seveda, lejte, interes, razvoj gre naprej. Ne? Tudi standard želimo imeti in mislim, da se ga Slovenci zaslužimo takega, kot pa recimo ustvarimo pa toliko kot leta 2008. Se pravi, šele letos za gospodarsko rastjo smo ustvarili toliko kot leta 2008. Potrošnja, državna, je pa milijardo večja. Ja, ampak tukaj poudarjam. Naša podjetja, ki so izvozna, so tista, ki nam omogočajo tak standard, ta hip. Zelo velike rezerve. Katero državno podjetje je to? Zelo. A vam povem, katero izvaža svoje vlaganje v davčno oazo? Ne, katero državno podjetje ne gre za ustvarja velik donos? Tukaj vam hočem zdaj povedati to razliko. Mi smo zelo uspešni, ker imamo uspešna izvozna podjetja. Rezervo za to, kar moramo narediti v državi, je, da ta podjetja, ki jih sicer vi imenujete državna, ampak to so naša skupna... V državni lasti. Ne. To so v skupni zasebni lasti. V tistem deležu, kolikor se danes smatra, da je državno, gre za privatno podjetje,
Gre za skupno zasebno lastnino. Katerega lastnik je država? Ne, ne more biti država lastnik. Ljudje so lastniki. Kdo je lastnik Telekoma? Ljudje so Republika Slovenija? Ne. Kdaj smo se za to odločili? Referenduma o tem... Ne, govorimo o tem, kar dejansko je. Ne. Govorimo o tem, kaj ni zapisano v ustavi. Državna lastnina v ustavi ne obstaja, poudarjam. Gre za zasebno lastnino. Tudi skupna zasebna lastnina ne obstaja v ustavi. Seveda obstaja. Zasebna lastnina je zaščitena. 33. člen, zelo jasno piše. 17. člen konvencije o človekovih pravicah. Vsakdo ima pravico do skupne zasebne lastnine in do zasebne. In to imamo. Vendar, referenduma o tem, da bi ta skupna zasebna lastnina postala državna, ni bilo. To hočemo podariti. Zdaj se vrtiva v krogu. Ne. Ampak v čem je razlika med skupno zasebno lastnino in državno lastnino? Zelo konkretno še enkrat. Če govorimo o skupni zasebni lastnini, ne, potem je lastnik vsaka državljanka, vsak državljan. Vsi smo znani lastniki. Če govorimo o državni, država je inštitucija. Ampak in to je ta bistvena razlika. Lastnik države? Lastnik, vsi mi? Ja, lastniki smo mi, ampak a priznavajo, da smo državljanke in državljani lastniki države? To so tisti, ki so na oblasti. Ja, tako je. Do nedavnega vi, ne? In to zlorabljajo. In to zlorabljajo. Državne lastnine, še enkrat poudarjam, v ustavi ni. Torej, je nesmiselno govoriti o tem, da gre za državno lastnino. Ta ne obstaja. To je problem. Bova to debato nadaljevala. Ja. Jaz predlagam, da si vrneva na dogodke preteklega in dogodke včeraj. Odstop predsednika vlade Mira Cerarja. Na nek način niti ne presenetljiv, glede na to, kar se je vse skupaj dogajalo, gre bolj za politični cirkus, to je moja osebna ocena, pa poglejmo prispevek o odstopu in kako se je odzvala koalicija. Ko smo že mislili, da bomo dobili drugo vlado, ki bi poleg prve Janševe zdržala do konca mandata, se je zalomilo. V poznih večernih urah je Miro Cerar, ki je še dan prej govoril o stabilnosti vlade, odstopil z mesta predsednika vlade. To odločitev je tudi uradno obrazložil v državnem zboru. In za takšno Slovenijo mi gre. Za njo in za njene državljane sem delal po ustavi, vesti in najboljših močeh. Zato vas z nekoliko težkim srcem, a mirno vestjo obveščam o svojem odstopu. Predsednik vlade Miro Cerar je odstopil z mesta mandatarja. Danes tudi uradno je državnemu zboru povedal, da se ne gre več. Pika na i oziroma kaplja čez rob naj bi bila sodba vrhovnega sodišča v zvezi z referendumom o drugem tiru, pa vendar se vsi zavedamo, da to ni pravi razlog za odstop. Volitve se bližajo, morski psi pa se že zbirajo. Predsednik vlade tako ostaja kar naenkrat sam, koalicijska partnerja pa sta že začela z rušenjem vseh 3 let in pol, ko so skupaj vodili državo. Jaz predvsem razumem kot reševanje koža predsednika vlade in tudi njegove stranke. Zelo veliko, veliki besed je povedanih, vendar je potrebno pa podrobnosti opazovati. No, Židan že ve, kam pes taco moli. Takoj po opaski o reševanju kože nekdanjega premijeja je začel naštevati, zakaj niso krivi socialni demokrati. Če boste dobro poslušali, boste kaj kmalu dobili občutek, da SD sploh ni bil v vladi. Ne socialni demokrati, pa tudi ne Desos. Nismo vodili pogajanj in na način tako, da so propadla z uslužbenci v plačnem javnem sektorju, ne mi in ne Desos. Nismo se dolovali pri maketi in tudi ta fiasko na vrhovnem sodišču ni plod ne SD-ja in ne Desosa. No, naša televizija vseeno ni dala Židanu možnosti, da bi se kar mirno opravil se krivde. Na koncu tiskovne konference je na dolgo in široko razlagal, kako so čakalne vrste v zdravstvu velik problem in kako je zato kriva ministrica iz kvote SMC Milojka Kolar-Celarc. Na naše vprašanje, zakaj so ministrico, če je tako slabo delala, kar 2-krat podprli, Židan odgovarja. Mi smo 2 razloga upoštevali. Prvo je razlog koalicijske pogodbe, ker je zelo jasno napisano, da nimamo pravico podpirati interpelacije, ki jih vloži opozicija in mi smo se pač držali podpisa, zdaj ali je dobro ali ne, bodo pa seveda voljivke in voljivci ocenili. Zraven pa smo imeli zelo jasno obljubo predsednika vlade, da bo on osebno angažiran in da bo pomagal ministrici z najboljšimi ljudmi, ki jih ima na razpolago. Če danes razmišljam, ali smo ravnali dobro ali prav, več ni pomembno, ker tako smo ravnali, ocenovali pa nas bodo voljivci.
Kot ste lahko slišali, se Židanu njihova podpora ministrice ne zdi več pomembna. Očitno računa na hudo politično demenco volivcev na naslednjih volitvah in na novo prevaro v slogu. SD je rešitev, kljub temu, da je 4 leta bil v vladi. Prav tako je spregovoril minister Karl Erjavec oziroma minister v odstopu. Sam meni, da je treba iti naprej in da je vlada v 3 letih in pol nekaj naredila, ni pa naredila dovolj. Res pa je, da v političnem smislu pa mandat ni bil najbolj uspešen. Tukaj se je pokazala neizkušenost novih obrazov. Vemo, da se veliko stavilo na zdravstveno reformo. Dobro, da imamo doktorja Tomaža Gantarja, ki je kriv očitno za vse, ni pa kriva ministrica za zdravje. Da, prav ste slišali. Tudi Karl Erjavec je veliki napad na Mira Cerarja začel z ministrico za zdravje. A glej ga zlomka. Volivci najbrž še pomnijo, da je tudi njegova stranka Milojko Kolar-Celarc kar 2-krat podprla. Še več, dali so ji rok za izvedbo reform, ki ga ministrica ni upoštevala. Takrat so govorili, da bodo ob neuresničitvi zavez zahtevali njen odstop. Rok je minil, zgodilo pa se ni nič. No, sicer pa je Cerar morda nehote danes obelodanil pravi razlog odstopa. Odstopil sem tudi zato, ker dogodki zadnjih tednov in dni niso bili več v interesu blaginje Slovenije, temveč vrste partikularnih interesov, pri čemer mislim predvsem na protirazvojno ravnanje in vse težje obvladljive predvolilne apetite različnih političnih in drugih akterjev. Z neobvladljivimi apetiti je Cerar najbrž mislil na svoja koalicijska partnerja Erjavca in Židana, saj opozicija v svoji majhnosti težko ogroža večinsko vlado. Kakšni so ti apetiti, Cerar ni povedal. Zaključil je v stilu velikega daoističnega guruja. Želim si, da bo vse lepo in prav in da gremo v lepšo prihodnost. Kakšna bo ta prihodnost, pa bodo povedali volivci in volivke. Ali bomo šli še enkrat na led, ali pa bomo tokrat glasovali za tiste, za katere vemo, da so že pokazali znanje in sposobnost. Ja, gospod Weber, vi ste bil del te vlade, bil ste član SD-ja. Kaj se je zgodilo v resnici tukaj v zadju? Zgleda popolnoma kaotično, kot bi se sprli do konca, napadi drug na drugega, obtoževanje, bežanje od odgovornosti. Kaj se dogaja? Ja, mislim, da ste kar dobro opisal stanje. Če pogledam svoje delovanje v vladi, sem seveda zelo resno upravljal funkcijo ministra za obrambo in se seveda tudi zavedal, da je to eden ključnih resorjev za uspešen in stabilen razvoj države. In ne nazadnje, varnost ni seveda samo orožje, ampak je tudi dober zdravstveni sistem, dober izobraževalni sistem, dobra infrastruktura, skrb za starejše. Takrat je država varna. In seveda, ko upravljaš to svojo funkcijo kot minister odgovorno, sem prišel v situacijo, da se recimo v tej vladi pelje postopek prodaje Telekoma, ki pa je ključen za zagotavljanje varnosti v državi. Kakšen minister za obrambo bi pa bil, če bi recimo ta Telekom, kot je bilo predvideno, prodal nemškemu Telekomu, torej nemški državi bi bil prodan. Lejte si tukaj, sploh, ko govorimo o privatizaciji, ko ste me prej spraševal, kakšna privatizacija pa je aerodrom? Bil je prodan državnemu nemškemu podjetju. To ni privatizacija. Telekom, podobno, Deutsche Telekomu bi bil prodan. To ni privatizacija. In samo podarjam, če bi vsak vestno in odgovorno upravljal svojo funkcijo v interesu državljank in državljanov, ki imajo oblast v Sloveniji, potem do takšnih situacij ne bi prihajalo. In sam sem to funkcijo dosledno vršil, Cerar, oziroma predsednik vlade, se opravičujem, je potem pač ocenil, da mu je potrebno zaradi tega, ker sem vestno deloval in zaščitil interes Slovenije, zaščitil varnost države, razrešiti. Če bi vsi ministri delovali na svojem resorju tako, da je najprej pri njihovem delu pomemben človek, ljudje, in seveda tista dejavnost, ki je znotraj tega upravljajo, ali je to kmetijstvo, ali je to gospodarstvo, ali je to infrastruktura in tako naprej, potem do teh težav ne bi prihajalo. Ker pa poustavimo Slovenijo oblast ljudstvo in državljanke in državljani še enkrat podarim, jo izvajajo neposredno in z volitvami. Političnih strank v ustavi ni. Šele v zakonu o volitvah imamo predvidene politične stranke, ki oblikujejo svoje liste, s katerimi grejo potem seveda na
volitve in tukaj se pravzaprav neha demokracija in začne kraljevina političnih strank. Tukaj smo zdaj videli, kaj to pomeni v praksi. Ne? Vsaka politična stranka vidi to kot nek plen pravzaprav, ne? Ampak temu ni tako. Ampak bil ste član vlade. Ali je res vlada delovala tako, da je naprimer ministrica za zdravje delovala na tak način, da nihče ne vedel, kaj dela in kako, in da se vsak nekako ogradil in skrbel za svoj vrtiček, vlada pa kot celota ni delovala. Tako je zdaj slišati. Se pravi, ministrica je problem in so vsi dvignili roke od nje. Ste na vladi razpravljali o zdravstvu ali ste samo povedali svoje področje in šli naprej? Jaz moram povedati eno zelo pozitivno izkušnjo iz vlade. Namreč zelo kratek rok je bil, do katerega bi morali sprejeti pravilnik, s katerim smo lahko ohranili reševanje v gorah in v cestnem prometu z državnimi zrakoplovi, z vojaškimi in z policijskimi. Ukolikor ne bi ujel tega roka, bilo je pa meni se zdi od mojega imenovanja mogoče ne 2 meseca. Bi to v Sloveniji izgubili in vojaški helikopter recimo ne bi smel poleteti v gore na cesto, policijski ne bi smel poleteti in to bi mogli najemati potem od zunaj, ker drugih ni, in drago plačevati. Takrat sem sklical tako ministrico za zdravje, kot tudi ministrico za notranje zadeve, ministra za infrastrukturo, dobili smo se na ministrstvo za obrambo in dogovorili postopek in uspešno izpeljali ta proces in ohranili reševanje državnimi zrakoplovi, kar je najceneje, neučinkovite in tudi za naše pilote je to in policije in policijske je to bilo zelo pomembno. Torej, pozitivna izkušnja, ampak to, kar gledamo danes, govori vse drugo kot tako to. Je. Potem, očitno po mojem odhodu iz vlade, so se začele dogajati pa resnično stvari, ko je vsak poskušal samo svoj vrtiček obdelovati. In tega sodelovanja očitno ni bilo, zato prihajamo v takšno situacijo. Vi ste se ponudil, da ste pripravljen prevzeti mandatarstvo. Kako je s tem? Zbirate podpise? Ste bili na razgovoru pri predsedniku republike? Torej, predsednik vlade je v svojih prvih izjavah, ki jih je dejal, zelo jasno povedal, da vrača oblast ljudstvu. Kot izvoljeni predstavnik ljudstva in ker ima po ustavi oblast ljudstvo, sem se odgovorno odzval na to ponudbo in tudi zelo jasno povedal, da sem pripravljen prevzeti vodenje vlade in sem tudi prepričan, da je bi bolje upravljal kot aktualni ali pa dozdejšnji predsednik vlade. Kar ni težko, ne? Skupaj z ministrico za finance, Matejo Vraničar Erman, ki je tudi v veliki meri botrovala, da je prišlo vse skupaj do take situacije, v kateri smo danes. Torej, ja, kot izvoljen predstavnik ljudstva sem pripravljen prevzeti to odgovornost in seveda, za samo zbiranje podpisov, pogovori, sicer ta hip potekajo samo s predstavniki političnih strank, ki so v parlamentu. Predsednik vlade trenutno nepovezanih, oziroma se opravičujem države, nepovezanih poslancev ni povabil na pogovor. Res pa je, da bo ta rok seveda začel teči, ko bodo pač se, ko se bo predsednik odločil in povedal, kako naprej, ampak... Danes je že rekel, da se bo odrekel temu, da ne bo predlagal nikogar? On se je kot predsednik republike odrekel, jaz kot predstavnik ljudstva, izvoljeni predstavnik ljudstva, se tega ne nameravam odreči. Se pravi, te roki tečejo in boste poskušali dejansko zbrati te podpise? Tako je. 10 podpisov morate zbrati? Tako je, 10 podpisov, skupaj z mojim, moram zbrati. Gre pa za zelo pomembno obdobje. Namreč, zdaj, ko je predsednik vlade odstopil, vsi kljub vsemu imajo nekoliko nižja pooblastila. To ni več tista vlada s polnimi pooblastili. In ko nimajo ministri in ko nima predsednik vlade polnih pooblastil, takrat je seveda odprt lov, če lahko tako rečem, na prenekatere zadeve. Če so bili sposobni eno maketo za drugi tir sfinansirati na način, da so izbrali najdražjega in potem vključili še tistega podizvajalca in zato porabili 100 tisoč, potem sem prepričan, da so v tem obdobju sposobni kaj takega izpera tudi za 300 tisoč, ker je še manjši nadzor, še manjša odgovornost. In seveda tudi Slovenski državni holding, in, kjer je vlada skupščina in
Družba za upravljanje slabih terjatov, Slaba banka, tudi vlada, skupščina, tudi podjetje Slovenski državni gozdovi, vlada, skupščina. Kako bo ta skupščina funkcionirala s nepopolnimi pooblastili? Tam se pa dogajajo razprodaje zopet naših podjetij, našega lesa in Slovenija bo veliko zgubila, če bo to obdobje, ko nimajo polnih pooblastil, bilo izkoriščeno znotraj Slovenskega državnega holdinga, DUTB-ja, Slovenskih državnih gozdov, na način, da se čim prej razproda to, kar želijo dejansko razdeliti. In tukaj je ta točka, zakaj želim preprečiti že v tej fazi, da ne govorim o drugem tiru in referendumu, ki je bo pred nami, kako bodo ljudje ponovno odločali o tem zakonu, če pa je še vedno stopnja zaupnosti na dokumentaciji, ki je sestavni del pogajanj z Madžarsko. Če bom dobil to priložnost, da prevzamem vodenje vlade, bom umaknil stopnje zaupnosti iz gradiva, ki je vezana na drugi tir in ki je vezana na pogajanje z Madžari. Ljudje morajo vedeti, zakaj gre in potem se bodo pravilno odločali na referendumu. Sam pa trdim, ker sem bil proti temu zakonu, da zakona sploh ne potrebujemo in ta drugi tir bi ta vlada, če bi želela, lahko že začela graditi ali pa saj naredila razpis. In tudi to je eden od konkretnih projektov, torej, če bom imel to možnost, vidim to možnost vodenja pravzaprav na projektni način, projekt drugega tira se lahko začne z razpisom, se lahko začne za vdaj del, ne potrebujemo tega zakona. Ravno tako imamo recimo, ne vem, karavanški predor, ne, smo zdaj ugotovili, da je 9 ponudnikov, najdražja ponudba 140 milijonov, najnižja tam nekje okrog 90, je potrebno bo pogledati, zakaj sploh taka odstopanja in da ne bo prišlo do enake rešitve, kot je pri maketi, da ne bo izbrali najdražjega ponudnika, mislim, da je Pomgrad celo, ne, ta, in vključili potem še tega najnižjega noter, da bo za njih delal. Ja, to je oškodovanje, to hočem povedati. To je, torej, želim preprečiti oškodovanje javnih sredstev, to so naša sredstva, to so sredstva državljank in državljanov in zato je zelo pomembno, kako bomo v tem obdobju funkcionirali. To se lepo slišim. Vi ste praktično krivec, da se Telekom ni prodal. Znano je, da je Telekom podjetje, na katerega so prisesani mnogi svetovalci z 5000 in več pogodbami. Nekoč celo vaš strankarski kolega Janez Kocijančič je prejemal visoke premije. Obvladuje ga pa nekdo, ki ga zelo ne marate, gospod Jamnik. Ali ne bi bilo vseeno bolje, da je Telekom prodan in da te sesavce, ki zmanjšujejo vrednost podjetju, ki ga izčrpava in tako naprej odstranimo. Tako država je. Tega ni bila sposobna v 25 letih narediti. Zopet iz enostavnega razloga, ker so si politične stranke uzurpirale oblast, poudarjam oblast ma ljudstvo, in kako so funkcionirali? Izčrpavali so v bistvu ta podjetja zato, da so pokrivali očitno tudi katere od svojih interesov. In pogledajte, zasebno združenje nadzornikov, ki ga vodi gospod Borut Jamnik, je tisto, ki daje licence nadzornikom v teh podjetjih. Ti nadzorniki imenujejo potem člane uprave in očitno nadzora nad tem delovanjem ni. In to je vzrok, zakaj številne svetovalne pogodbe, to je tekanje denarja, to je pravzaprav izčrpavanje teh podjetij. Ta denar gre ali v žepe teh ali pa davčne oaze. Nam ostane pa seveda manj sredstev, ampak zakaj pozor, se je to pozor. Na aerodromu Ljubljana nehalo tako, kot so Nemci postali lastniki? Samo moment. Zaradi tega ni potrebno prodati podjetij. Zamenjati moramo tiste, ki organizirajo takšen nadzor in ki slabo nadzirajo upravo. Torej, zamenjati je potrebno nadzornike Slovenskega državnega holdinga, gospod Lidijo Glavina in tudi vse, ki so v teh upravah, ki to dovoljujejo. Vsi so bili že zamenjani večkrat. Ampak in se nič ni spremenilo. Ja, samo zato. Razen na primeru aerodroma, ki je delal zgubo, so prišli Nemci, dela dobiček. Ampak pogledajte, zdaj bom pa ravno primer aerodroma povedal. Ne? Aerodrom je imel izjemno dober razvojni program. Imeli so tudi lastna sredstva. Več kot 30 milijonov so imeli lastnih sredstev. Imeli so tudi že odobrena evropska sredstva in bi izpeljali razširitev
tako piste, kot seveda tudi vsega, kar temu potem zraven služi. Naprej je bil že predviden tudi kompleks za gradnjo sodobnega, bi rekel, turističnega poslovnega centra, ker bi se lahko seveda z letalom pripeljali sem in imeli tam možnost številnih, bi rekel, srečanj, tudi tuji državniki, mnogi poslovneži, ki jih potrebujemo. In ko je bil ta sklep o prodaji aerodroma sprejet, je vse to padlo v vodo. Danes tale nemški lastnik ne vlaga v širitev kapacitet. Naš aerodrom po prometu zaostaja za vsemi v regiji. Zaostaja za Zagrebškim, zaostaja za Graškim, zaostaja za Beneškim. In to je škoda, ki se je zgodila Sloveniji. Takšne infrastrukture. Tukaj nimate prav, ne? Absolutno imam. Bistveno večji promet, 30% se je povečil promet kot pred prodajo. Poglejte. Gradi se. Ste bili na letališču? To so zelo majhne investicije. Če bi pogledali, kakšna investicija je bila načrtovana pred prodajo. Ampak je ni bilo. Je seveda, ker so to zaustavili, prodali in si razdelili 30 milijonov namesto, da bi ugradili v širitev infrastrukture. Ampak sistemski problem je, ja? Ker na koncu, kdorkoli bo na oblasti, politika odloča, kdo bo nadzornik. Ne, in? Če bom jaz na oblasti, politika v tem smislu ne bo odločala. To je tudi Miro Cerar rekel, ne? Ampak jaz to je rekel Borut Pahor, vaš nekdanji predsednik. Jaz to udejanjam. Pa je postavil Boruta Jamnika jaz tam. Jaz to udejanjam. Pa prej, ko ste rekel Krivec za neprodajo Telekoma. Oprostite, zakaj pa moramo prodati Telekom? Zakaj moramo prodati aerodrom? Država, kot je Slovenija, potrebuje svoje letališče. Ko ti prodaš ključno infrastrukturo, potem si prodal svojo samostojnost in neodvisnost. Ampak pozor, na plebiscitu smo glasovali za samostojno in neodvisno Republiko Slovenijo. Ko ti prodaš ključno infrastrukturo, zgubiš samostojnost, zgubiš neodvisnost. Zato je potrebno to ohraniti in imeti zelo učinkovit nadzor, ne skozi združenje nadzornikov, kot ga ima Borut Jamnik. Ne, imamo za to dovolj usposobljenih strokovnjakov. Tudi na fakultetah. Poglejte, lahko pogledamo tudi fakultete in ekonomsko in pravno. Max Steiniker. Ne vidim ga tukaj noter, Jože. Ampak zagotovo vidim kot dobrega poznavalca temu dr. Franja Štibljarja, zagotovo vidim dobrega poznavalca dr. Gamsa iz inštituta Jožef Štefan, zanimivo, ki je dobro analizira vse te stvari. In cela paleta pravzaprav ljudi je doktorjev znanosti, ki poznajo to problematiko, vendar... Ki v praksi niso nikoli delali. V praksi jih pa ne spustijo zraven, ali pa recimo, pogledajte, pogovarjal sem se z doktor Ribnikarjem, starostom našega bančništva. Pogledajte, doktor Kraljiča, strokovnjak, ampak a je prišel kam zraven? Pa je bil dobrodošel in v Nemčiji in posod, vrhunski strokovnjak za upravljanje. Ampak ne, niso mu dovolili priti zraven, zato ker imajo raje, bom tako rekel zdaj, manj usposobljene, zato, da lahko izvajajo te preprodaje, da lahko izvajajo te pogodbe razne, ne, za svetovanje in tako naprej. Ker če imaš ti vrhunskega strokovnjaka, in Slovenija jih ima, Slovenija je znana po tem, da je gospodarna, Slovenci smo gospodarni, to, da mi bo nekdo rekel, da v Sloveniji ne znamo sami svojimi kadri upravljati bank, najpomembnejših podjetij, ne drži. Kdo pa je vse to ustvaril? Naštejte mi tri uspešna podjetja v državni lasti, razen Krke, kjer je država manjši lastnik. Lejte, že prej sem vam povedal, če je takšno vodstvo... Če imamo seveda jih imamo. Ampak če politika nastavlja takšne ljudi, ki strežejo politiki, in če izvajamo politiko razprodaje vsega, kar je v Sloveniji. Kaj smo namreč razprodali? V Sloveniji je načrten, očitno postopek razprodaje vse, kar je bilo ustvarjeno. Kaj smo razprodali? Ja, pogledajte, aerodrom sva že prej rekla. Ampak ne? Bolje posluje, boljše so plače. Ni res. Številke govorijo, ni res. Da... Poslovanje morate primerjati z aerodromi, ki so v tej regiji. In boste videli, da naše letališče zaostaja za vsemi v regiji. 30% na rast, glede na to, kot je bil prej v državni lasti. Vsa podjetja, ki so šla v zasebne roke, so uspešnejša in imajo večje donose, več davka plačujejo na koncu in boljše plače. Vse to sem hotel reči. Komu pa plačuje ta lastnik dobiček? Kam gre dobiček? V Sloveniji, komu pa? A, ne mi reči. Kako? Tuj lastnik. Če je dobiček ustvari v Sloveniji, ga plačuje nekdo, v Sloveniji. Nekdo, ki je šel v nakup aerodroma, je najprej poskrbel, da je to kupnino poravnal.
In ko poravna to kupnino, seveda ima samo še dobiček. Pa če več ustvari, ljudje imajo više plače. Ne, ni res, da je to, lete, plača je pri tistih parih ljudeh, ki so tam zaposleni. Jaz še enkrat trdim. Lek. Še enkrat trdim, aerodrom bi imel bistveno pomembnejšo vlogo v regiji, okoliko bi ostal, ne v državni, v naši skupni lasti in tukaj vas še nekaj opozarjam. Ampak ali je naš, ali je naš interes samo dobiček, ali je naš interes varnost države in pogledajte po ustavi, vsaka lastnina mora zagotavljati socialno, gospodarsko in ekološko funkcijo. In če, če mi prisegamo... Če ta, to podjetje plačuje davke, če plačuje plače delavcem in to s podobne plače, a ne zagotavlja tega procesa? To je samo lahko en del. Nemci odpeljajo to letališče v Nemčijo, ostalo bo zmeri v Sloveniji? Lejte, Nemci se lahko kadarkoli umaknejo. In če bo interes, recimo, pa se bo vas tako pogovarjala. Ali niso lastniki letališča zemlje, ne? Če bo recimo Nemčija imela interes, ne, da to letališče ne funkcionira, bo to... Zelo enostavno doseglo, ker je to državno podjetje. Ker to podjetje ni v privatni lasti. In kaj bo storili? To moramo povedati. Ne? Ja, pogledajte, v trenutku nas lahko obglavijo z letališčem. Kako? In Slovenija, ja, odločijo se lahko, da to letališče ne bo v funkciji. To je pa enostavna odločitev. To se lahko država Nemčija odloči. In bo letališče izginilo? Ne bo izginilo, a ne bo v funkciji. Ne bo v funkciji letališče. Ne smejo Lete, Slovenija lahko pride v krizo. Ja. Ne? In seveda si želiš, da bi to letališče imelo pomembno vlogo pri tem, da prebrodimo krizo. Če to slučajno ne bo v interesu Nemčije, zakaj bi to omogočali? Kaj pa, če ne bi bilo v interesu Boruta Jamnika? In pogledajte, ne, sem tukaj deba samo to še to. Naredi danes v Telekomu en posameznik. Tako je, in Borut Jamnik nima kaj iskati. Ali pa kdor drug, če ga bomo zamenjali, Borut Jamnik nima tukaj kaj iskati. Ampak tukaj se pa pogovarjava zdaj o dveh državah. Mi smo zgubili suverenost. Mi smo zgubili samostojnost in neodvisnost. Mi smo glasovali na plebiscitu za samostojnost in neodvisnost. Če daš aerodrom nemški državi, smo izgubili samostojnost in neodvisnost. Ampak jaz sem zadnjič bil na letališču. Ja? Boljša storitev, hitrejša storitev, udobna, razvija se parkirišča. Nisem imel občutka, da nimamo več samostojnosti. Še enkrat poudarjam. Če bi naredil primerjavo s tistim, kar je bilo dejansko načrtovano, bi to letališče imelo enkrat večji promet. Ampak je zdaj. Ampak ga ni imelo. Je seveda. Ne, bi imelo, zato ker je bil... Če? Ker, seveda, zato ker je bil načrt narejen za povečanje kapacitet, večjo vlogo v regiji. In kaj mora biti naš cilj? Preusmeriti promet, ta, ki pristaja na hrvaškem letališču, v Gradcu, v Benetkah, k nam morajo pristajati. Bova govorila o tem... Koliko tega prometa je bilo preusmerjeno iz teh regij? To primerjavo morate delati. To je uspešnost, to je merilo uspešnosti tega letališča. Bova govorila o tem po kratkih oglasih. Okay. Dragi gledalke, dragi gledalci, ostanite z nami. Debata je zanimiva in nadaljujeva z gospodom Vebrom po oglasih. Drage gledalke, dragi gledalci, vračamo se v zanimivo debato. Gospod Weber sicer zaenkrat še neformalni kandidat za novega predsednika vlade, ampak dejstva, zasebna podjetja so bolj učinkovita in povprečna plača v teh podjetjih je višja. Lejte, sploh nimam težav z zasebnimi podjetji, še enkrat podarjam. V Sloveniji imamo samo zasebna podjetja, in vsi smo kapitalisti, to želim povdariti. In če si kapitalist, če je lastnina, potem si kapitalist in vsak mora nekaj od tega imeti. Še en krok naredila, če je država lastnik, ne, to država. Ni zasebna. Ne, še enkrat vas moram tukaj ustaviti. Ne? Poglejte, lastnik Telekoma je Republika Slovenija. Ok, ampak... Lastnik podjetja Slovenski gozdovi je Republika Slovenija. Absolutno, sej to vam govorim, ampak v ustavi ni državne lastnine in mi se z referendumom nismo nikoli odločili, da to iz naše skupne zasebne lastnine pride v državno. In, pustimo, kaj smo se odločili. Jaz govorim o učinkovitosti. Zdaj pa, kar se tiče učinkovitosti, še enkrat. Ko bomo ljudem, in ta oddaja je zato res dobrodošla, povedali, da se bodo zavedali, da je to njihova lastnina, bodo ti ljudje zahtevali najmanj 8-odstotni donos. Zdaj pa poglejte. Šli bodo na volitve in izvolili Mira Cerarja še enkrat. Kar počakajte. Kdo ima donos danes iz aerodroma? Kater lastnik ima donos? Kater lastnik ima donos iz aerodroma, iz te lastnine?
ima nemški lastnik. Nemški lastnik, in? Tako je. A mi, kot domači lastniki, kot državljanke in državljani, pa tega donosa ne smemo imeti. Govorila so o Telekomu, ker imamo bistveno manjši donos zato, ker nekdo krade, ker se krade v vseh državnih podjetjih, čeprav ne marate tega izraza, ampak temu je tako. In se krade in vsa politika, vaša politika, do nedavnega. In vaša. Ne, moja ne. Ja, ker je tudi vaša razprodajala. Ne govorimo o razprodaji, govorimo o upravljanju državnih podjetij. Ja, in tudi vaša politika je pripeljala Slovenski državni holding in slabo banko. Vaša politika je pripeljala. Jaz sem bil proti temu. Kdo je postavil Boruta Jamnika? Lejte, Borut Jamnik je plod dejansko dogovora praktično vseh političnih strank. Kot Borut Pahor. Tudi. Takrat in ne nazadnje. Bodimo odkrita, se ni nobena skrivnost. Danes je gospod Borut Jamnik predsednik uprave Modre zavarovalnice. Ja, formalno nima nekega posebnega vpliva, ne? Formalno ne, ampak Modra zavarovalnica ima seveda svoje deleže v številnih podjetjih. Ampak lejte, no? Gospod Weber, jaz verjamem, da vi hočete dobro, pa poskušate ljudi prepričati, ampak dejstvo je, bil ste član stranke, ki ima največ vpliva na slovensko gospodarstvo. In zato sem tudi stranki predlagal, uradno sem predlagal na predsedstvu. Predsedstvo mora sprejeti sklep, da se razreši Boruta Jamnika iz mesta predsednika uprave Modre zavarovalnice. To je bil moj predlog. Ker do tega ni prišlo, sem seveda potem tudi začel delovati še intenzivneje v to smer, da to preprečujem. Kajti prepričan sem, da bi socialni demokrati morali postati alternativa neoliberalni politiki. Kateri? To je bil moj cilj. Te, kateri smo danes priča in smo ji priča. Kateri del ste bil vlade? In sem se boril za to kot podpredsednik, ker ko sem postal podpredsednik socialnih demokratov, sem zelo jasno povedal na kongresu. Kandidiram za to, da socialni demokrati postanemo alternativa neoliberalni politiki. In jaz od tega nisem odstopil nikoli. Tudi pri Telekomu sem to dokazal. Tudi danes to dokazujem. In ta neoliberalna politika je tista, ki nas uničuje. Poglejte, še enkrat, pa se bom samo za hip vrnil na to, kar sva prej govorila. Ko bodo ljudje vedeli, da ne samo nemški lastnik lahko dobijo od tega. Zakaj pa, ko oni kot lastniki ne dobijo v svoj žep nekaj od te lastnine? To morajo ljudje vedeti. Ker to pojejo svetovalci, ker to pojejo... Tako je. In ker gre vse v tako imenovani, in nekaj gre potem v integralni proračun, ki ga zopet politika deli. Jaz pa pravim, če si lastnik, kot vsak državljan, moraš dobiti nekaj od tega tudi v svoj žep, ker si lastnik tega. In pogledajte, ko bojo ljudje to se zavedali tega, potem ne bo kraj. Kajti vsak bo skrbel za to, da bo čim več dobil. In ko bo upazil, da nekdo krade... Kdo krade v zasebnem podjetju? Lejte, tudi v zasebnem podjetju se srečujejo s tem, da je včasih kdo, bi rekel, manj sposoben, bolj sposoben, da včasih se poskuša... Se to hitreje regulira, ne? Tak, to poskuša tudi kakšno zadevo. Koliko let v zadnjih desetih letih so bili socialdemokrati na oblasti? Lejte, me ne zanima, koliko let so bili, ker moje stališče je bilo vedno enako in ni tudi danes spremenjeno. Ampak bil ste podpredsednik. In seveda, zato, da preprečim točno to, kar hočete in pravite, recimo, ne, kaj je vzrok dosedanjih težav v Sloveniji. Ja, to je vzrok. In želim delovati drugače, oziroma, prej sem bil posameznik, zdaj svojo stranko Sloga, dajem možnost ljudem, da nisem samo jaz tak, ampak da se ne nazadnje vsi volivci odločijo za to, da postanejo tako, kot sem jaz. Hočete reči, da je Dejan Židan zagovornik tega, da se še nadaljuje ta nepregleden, skorumpiran sistem? Vse to, kar se dogaja pod aktualno vlado, v kateri je tudi on podpredsednik, torej je soodgovoren za to. In to, kar smo prej poslušali, da je to samo stvar, ne vem, predsednika vlade ali pa ene stranke, po eni strani se zgovarjajo na to, po pa pri drugem odgovoru pa povejo, da je koalicijska pogodba tista, ki jo morajo spoštovati. Ja, oboje skupaj ne gre. Torej, skupna odgovornost je potem. In pogledajte, ne nazadnje to, ta problem vrhovnega, ne problem, odločitev vrhovnega sodišča pri drugem tiru. Denar za kampanjo je bil porabljen. Vrhovno sodišče je odločilo, da je bilo to nezakonito. Oprostite, to je odgovornost kompletne vlade. Tako gospoda Cerarja, tako gospoda Židana, tako gospoda Rjavca. Kompletna vlada in vseh ministrov. Vsi so odgovorni, da je bil uporabljen denar nezakonito. In me prav zanima, če bo vršilec dolžnosti policije odreagiral in šel vlado preiskovati in narediti in sprožiti postopek, ker je bil denar uporabljen nezakonito. Vrhovno sodišče se je tako odločilo. To so dejstva.
Zakaj je odstopil Miro Cerar? Trikrat, vsaj trikrat, če ne štirikrat, je ustavno sodišče odločilo tako, kot on misli, da ni prav, pa ni, se ni odzval. Zdaj v tem trenutku, tri mesece pred volitvami ali pa dva in pol, pa a je to šov ali je kako drugo v zadnje? Zagotovo je preložitev odgovornosti za to stanje. Če zdaj pa jaz nisem več odgovoren, ne, kar se je dogajalo, vsi drugi, se tudi on sam pravi, ne, vsi drugi so odgovorni za to, on ne. Ne. Torej, nekdo, ki beži od odgovornosti, pravzaprav je samo pokazal, da že ves čas ne, ni bil primeren predsednik vlade. Ti, ko prevzameš vodenje države, vodenje vlade, imaš zelo veliko odgovornost in si odgovoren za dejanja, ki so se zgodila pred tvojo vlado, za dejanja, ki so se zgodila v času vladanja in seveda je zelo pomembno, da tudi odločitve, ki jih spremaš in so dolgoročne, si odgovoren tudi za to, če se to izkaže, da je bilo zgrešeno. To je beg od odgovornosti. In zato sem se tudi odločil kot poslanec, da v tem obdobju, ko se umikajo od odgovornosti, preprečim morebitne številne zlorabe. In pogledajte, si danes imamo že kar objavljeno, koliko razpisov je zdaj že objavljenih po posameznih ministrstvih, ker bojo ponovno očitno zaposlovali tudi za nedoločen čas. Od ministrstva za zdravje, za gospodarstvo, finance, generalni sekretarijat vlade, ministrstvo za kulturo, urad vlade za komuniciranje, ministrstvo za javno upravo. Skratka, vsi imajo že kar razpise od zune, kako bodo pač zopet prezaposlili. Lejte, gospodarstvo tega ne zmore. Zato je potrebno upozoriti na to v tem trenutku in zato sem se tudi odločil, da preprečujem take stvari, ker gospodarstvo je enostavno upozarja. Ta aparat je prevelik, premalo učinkovit. In to je neučinkovita oblika kadrovanja. In proti temu se moramo boriti. Gospodarstvo tega ne zmore prenesti. On pač ne more toliko ustvariti. Še posebej v pogoju, ko sem prej povedal, da z vsakim podjetjem, ki ga prodamo, toliko smo siromašnejši. In to je problem, ki se ga moramo zavedati. To, kar se pa zdaj dogaja, ne, bo pa samo še poslabšalo razmere. Če boste uspeli z slogo, s kom se boste povezovali po volitvah? Boste šli v koalicijo, s kom ja, s kom ne? Torej, že v tem trenutku kot društvo Sloga se povezujemo s številnimi skupinami, posamezniki. Podpisali smo tudi z mnogimi že sporazum o sodelovanju. Seveda, ta hip kot društvo Sloga. Kot stranka Sloga, seveda, bomo potem imeli drugo dimenzijo pogovorov in tukaj smo odprti za pogovore, za sodelovanje z vsemi, ki bodo seveda pripravljeni. Ravno to problematiko, o kateri smo se danes pogovarjali, da ne bo več teh svetovalnih pogodb, da bo učinkovito upravljanje naše skupne zasebne lastnine in da bomo vsi imeli dohodek iz skupne zasebne lastnine, revščine ne bo več. In poglejte, 5 milijard smo dali za reševanje bank. Zdaj le, ko imamo 400 tisoč ljudi na robu revščine, pa to ne vidimo kot urgentno. To je tisto, kjer se želimo povezovati in urgentno rešiti te stvari. Za bančnike pa lahko tudi napovem. Ne? Sej, lejte, preiskovalno komisijo ne, imamo tudi, ki uspešno dela. Skrajšanje mandata lahko pripelje do tega, da ne bo komisija uspela oddati svojega poročila. Potem je bilo to delo vrženo v stran. Denar, ki smo ga porabili za to, vrženo v stran. Ampak to je odgovornost aktualnega predsednika vlade, ker je to naredil. In zato želim tudi zaščititi komisijo, da dokonča svoja dela in da tudi povemo, ker smo veliko stvari odkrili, da sistem v bankah ne funkcionira dobro. Gre tako za bančni kriminal, za popolnoma napačnih izhodiščih izračunano bančno lukno, ne nazadnje gre tudi za slabo zavarovane tako imenovane tajkunske kredite. In lejte, če želimo potem uspešno voditi državo naprej, najmanj, kar je, bo potrebna lustracija vseh tistih bančnikov, ki so to dovoljevali. Brez tega ne bo učinkovite države. In tukaj smo se pripravljeni povezovati. Nedvomno je eden od motivov to, da se skrajšajo mandati. Nekako se je vsem začelo muditi na volitve. 14 dni gor dol dejansko ja. ne pomeni katastrofe. Ampak glede povezovanja, se pravi, tisti, ki nasprotujejo privatizaciji, rečemo temu leve stranke, ne, je njihov način dela takšen, da je neučinkovit, da kradejo, da dajejo ljudi, ki zlorabljajo to. Tisti, ki pa zagovarjajo privatizacijo,
pa spet ne morejo iti z vami, na koncu boste ostali sami. Ne, še enkrat podarjam. Z mano bodo vsi postali kapitalisti, ker gre za skupno zasebno lastnino. Pa so spet na začetku. Tako je, ker gre za to, kaj boste razdelili delnice? Da bomo vsi kapitalisti. Ne, ne potrebuješ delnice, delnice preprodajaš in smo zopet na tej točki, ker smo zdaj. Nek tajkun jih pokupi, recimo, ali pa iz davčne oaze nekdo pokupi in zgubiš podjetje. Ampak, ne, kako sem jaz lastnik Telekoma? Kakšen vpliv imam na Telekom? Zelo učinkovit. Nimam niti delnice ene nimam. Zelo učinkovit. Vi pričakujete od Telekoma, da boste imel poceni storitev, da bo vlagal v razvoj, da bo zagotavljal varnost države in da boste imeli še donos iz te lastnine, ki bo del tudi vašega dohodka. In kaj lahko naredim? Prosim? Temu zdaj ni tako, kaj lahko naredim? Zelo enostavno. Uveljaviti je potrebno zasebno lastnino v Telekomu. Kako? In, ja, zato, ker smo lastniki Kako? Telekoma. Na kakšen način? Zelo enostavno. Zelo enostavno. Ti zakoni, ki so bili sprejeti na način, da omogočajo deklariranje državne lastnine, je potrebno spremeniti in jih jasno deklarirati, da gre za zasebno lastnino. Ampak operativno? Ja. Se to naredi, kar ste predlagali? Ja, tako je. In zdaj sem jaz lastnik Telekoma. Ampak to pomeni, da dobim delnico? Ne. Ne, zakaj ne? Kako bom vplival ne, ne gre za delničarstvo. Ampak kako bom vplival na upravo Telekoma, da bojo nehali izplačevati denar nekim svetovalcem, kar tako? Zelo enostavno. Če bodo izplačevali takšne pogodbe kot jih zdaj, pa denar v davčni oazi, Telekom ima tudi denar v davčni oazi, pomeni, da je siromašu donos lastnika. In ga treba zamenjati? Tako je. Kdo ga bo zamenil? In oprostite, kot ljudstvo imamo oblast in ljudstvo jih bo zamenjalo. Kako? Zelo enostavno, ker bo tudi mehanizem imenovanja tak, da bodo v nadzornem svetu teh družb sedeli samo izkušeni, starejši. Kdo jih bo postavil? Ljudje. Ljudstvo jih bo postavilo. Kako? Zelo enostavno, zato ker smo mi, vlada je v službi ljudstva. In če se ljudstvo tako odloči, da želi imeti učinkovito upravljanje, bo gledalo, ali je ta donos tak, če ne bo vlada zamenjena. Vlada bo v tistem hipu zamenjena. Ljudstvo to lahko zahteva. Ta donos mora biti zelo jasen. In samo ta donos in ta skrb, da ima vsak nekaj od tega donosa, bo pripeljala do tega, da se ne bo kradlo, da se ne bo nakazovalo v davčne vazi. To je zgolj ena od variant socializma, ne? Ne, to je kapitalizem. Zakaj ne bi razdelili ljudem delnice? To je kapitalizem. Kar jaz govorim, je kapitalizem, to je kapital. Oprostite, če si lastnik, če nima, imaš kapital. Imam potrdilo, da sem lastnik. Da, in to je delnica. Je. Ne, si so lastnik, to ni delničarstvo. To ni delničarstvo. Če a gremo, vpliva imam pa sam, koga imam gremo, na volitvah, če ne izvolijo spet nekoga, ki bo kradil. Ja, seveda, in v tistem trenutku ga treba zamenjati, in ne pa če Telekom prodati. Ampak kdo ga bo zamenil? Spet štiri leta smo gledali nesposobno vlado, ki odstopi 2 meseca pred volitvem. Oprostite, če bomo volili te stranke, ki se zdaj ponujajo, potem bo to se nadaljevalo. Zato pa grem v slogo in to želim jaz, to izpeljati. To jaz razumem, ampak ljudje bodo volili, operativno to ne dela. Gospod Weber, na koncu ne, so najbogatejše države kapitalistične. Ne? Tako je. In Sloveniji smo vsi kapitalisti. Slovenija je kapitalistična država, ker je to naša zasebna lastnina. Skupna. Enem delu skupna, ogromne pa tudi zasebne. In ravno pogledajte, si ta zasebna lastnina, ne samo kratek bi rekel še, zakaj tudi želim prevzeti vodenje vlade v tem obdobju. Poglejte, Združenje Frank, vložil sem zakon za to, da se ne osiromaši ljudi, ki so bili zavedeni in so najemali kredite v frankih. Ta zakon je potrebno sprejeti. Zaščititi ljudi, sicer bojo ostali brez svoje zasebne lastnine. Družine jim razpadajo. Potem je naprej, izbrisana podjetja. Zakon sem vložil za to, da se jim ne rubi več svoje zasebne lastnine, ker so jim izbrisali ta podjetja. Zakon je vložen in želim, da se to izpelje. Hišniška stanovanja. Ti ljudje niso mogli priti do stanovanja tako, kot si ostali. To jim pripada. In ta zakon je vložen. To želim zagotoviti. Tudi Darko Kuzmič, recimo, eden od teh primerov, na katerih ki se je konkretno obrnil na mene. Poglejte, porušili so mu hišniško stanovanje. Tista hiša je bila mu dodeljena kot hišniku. To je bilo hišniško stanovanje. Država mu je dala.
To smo mi obdelovali v oddaji Hobotnica. Poglejte, Darku Kuzmiču pripada odškodnina zato, ker so mu neupravičeno porušili objekt, v katerega je sam vlagal. Tudi sam vlagal. In takih primerov je še veliko. In takih je veliko, tako da zaščititi moramo zasebno lastnino. Gospod Weber, hvala, da ste se odzvali mojemu vabilu. Zanimiva debata, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, vi pa odločate in odločali boste v kratkem. Za vaš denar gre, za vašo lastnino gre, vas kradejo. Kako ste boste odločili, upam, da tokrat za spremembo modro. Hvala lepa in lahko noč.